Poslušali bo državni zbor na današnji izredni seji obravnaval predlog interventnega zakona, ki prinaša ukrepe za pomoč po katastrofalnih poplavah v začetku meseca. Na dnevnem redu je tudi predlog rebalansa proračuna, s katerim bo za pomoč prizadetim in odpravo posledic ujme namenjenih 520 milijonov evrov. Povejmo še, da se končuje enoletno obdobje za polovico zniženega prispevka za obnovljive vire ter soproizvodnjo toplote in elektrike, ki ga plačujejo gospodinjski in mali poslovni odjemalci. To pomeni, da bo septembrska položnica za električno energijo nekoliko višja. Za povprečno gospodinjstvo bo mesečni znesek višji za približno 2,5 evra. Sledi še šport s Andijem Škvarčanom. Želimo vam prijeten četrtek. Na svidenje. Uvodna zmaga slovenskih odbojkarjev Kaja Ljubano v tretjem krogu Grand Slema v New Yorku. Najprej pa na Japonsko okinavo, kjer so slovenski košarkarji visoko premagali še zelenortske otoke in uvodno skupinski del svetovnega prvenstva končali neporaženi. V drugem delu tekmovanja, prav tako na okinavo, se bodo za četrtfinale pomerili z Avstralijo in Nemčijo. Selektor Aleksander Sekulič. Avstralci z izjemno atletsko zasedbo, mislim, da smo 9 NBA-ovcev, Nemci pa mislim, da so še ukrepljeno kupo v primerjavi z lanskim evropskim prvenstvom, kjer so uspeli medaljo. Jaz se že veselim teh tekst. Avstralija se bo Slovenija pomirila jutri. Zmago bo si četrtfinale v Manili priigrala že pred nedeljskim dvobojem z Nemčijo. Slovenski odbojkarji so na prvi tekmi evropskega prvenstva v bolgarski Varni v ponovitvi lanskega četrtfinala svetovnega prvenstva 3-1 v nizih prevagali Ukrajino. Po izgubljenem uvodnem nizu in zadnjem ukrajinskem vodstvu z 10-9 v drugem je prevladovala slovenska reprezentanca. Največ 18 točk je dosegel Rok Možič. Glede na to, da smo v bistvu držali igro, vidimo, da se hitro lahko obrne, ko vse ekipe začnejo igrati, spustiš v igro, je neugodno, ampak smo ostali zbrani, nekaj boljše podelili na sprejemu v bloku obrambi in obrnili to tekmo, teda sem vesel, res pač pomembna prva zmaga, zdaj pa en dan počitka, potem dva Finci, ki zagotovo tudi ne bojo lahko nasprotiti. Slovenija je premagala najbližje tekmece na svetovni lestvici. Naslednje tri tekme bo odigrala proti reprezentantom, ki že nekaj časa nimajo stika s svetovnim vrhom. Na turnirju za Grand Slam v New Yorku je Kaja Ivan z 2-1 v nizih premagala 50 igralko sveta Lauren Davis. Zaradi slabosti je morala v tretjem nizu vzeti tudi medicinski odmor. Vendar je tudi temu po 2 urah slavila zmago in se je prvič v karieri prebila v tretji krog odprtega prvenstva Združenih držav Amerike. Ta uspeh mi bi se zelo pomenil, da se je težko leto iz velikih pogledov in mislim, da je to tako ena zelo pozitivna stvar. Sicer po eni strani sem že za Wimbledona govorila, da se počutam boljše, da se mi zdi, da imam več tekem, ampak to je sam še ena super potrditev. V tretjem krogu se bo Kaja Ljubo petek pomirila z lansko zmagovalko in številko 1 na svetu Igo Špjontek. Po 5 nizih je Švicar Dominik Štriker izločil 7. nosilca Stefanosa Tsitsipasa. Nogometaši Olimpije bodo na povratni tekmi zadnjega predkroga Lige Evropa v Bakuju proti Karabagu brez Sešerja in Solehaja lovili 2 zadetka za ostanka. Portugalec Hugo Pinto pravi, da je ekipa pripravljena in verjame, da lahko na še eni težki tekmi priigrajo preobrat. Celjani pa bodo dobili zaostanek na povratni tekmi zadnjega kroga za uvrstitev v konferenčno ligo. V knjižnem mestu bodo gostili Makabi iz Tel Aviva, ki je v Izraelu stavil 4-1. V celjskem taboru vseeno vlada optimizem. Branilec in reprezentant Žan Kamišnik. Konec koncev te tekme nimamo več kaj izgubiti, za ostanek je res, da moramo nadoknaditi 3 gole in mislim, da je mogoče. Zabiješ hitro gol na polčas, da greš z neko prednostjo, je nogometer vse mogoče, tako da tudi mi gremo s to miselnostjo tekme. Tekma v Celju se bo z oglašanjem na valu 220 začela ob 20.